Dolgi most v Ljubljani, 26. oktober 2021, pokanje za odhod v Kočevje. Bojan, si strogo prekontroliral PCT teste? Seveda, imam pooblastilo dekanje, da to lahko naredim, če ne smem. V redu. Timing je malo natemperan. Odvisno bo tudi od vremena. Včeraj je kazalo še slabo, da bo dež na Kočevskem, danes kaže že malo boljš, tako da nas ne bo preganjal vreme, ko bomo hodili od lokacije do lokacije. Dve leti je zdaj to, odkar je ta bunker odprt. Jaz se ga še spomnim tam z leta 1990. Res ne fotografiram. Od tu. V tisto smer. Aha, celo. Pa vi se iz vesolja vse vidijo. Ja, žal. Zbro, vse čas možeš to brniti to smer. Še prej, a bunker tudi ne smemo nič poslikati? Čisto nič. Nič? Nič. Vse boste pospravili. Da pridete vsi dol, bom vse povedala. Ja. Čak, to tablo bom še poslikal, ki je tako čudovita. To sem zdaj študente in profesori. Tako je. Fotografiranje je prepovedano, tako da ni šans. Eno, vas pa smije slikati. Ali? Jaz mislim, ja, da lahko. Ja, tako, no, dajmo eno gostinsko naredi. Tako, lep pozdrav. Vidim, da ste danes na sproščeni ekskurziji. V glavnem, dobrodošli na Kočevskem, ogledali si bomo bunker Škril, kakor je že opazil vaš profesor, tlele eno tablo, prepovedano je fotografiranje in snemanje. In od tukaj naprej niti v bunkerju ne smete pač fotografirati ali pa snemati. Zakaj je takšno pravilo? Zaradi tega, ker ko je avtobus zapelal na to parkirišče, ste vstopili na tako rekoč, lahko rečemo še vedno, na nek način zaprto območje. Tukaj je namreč to območje je pod nadzorom Ministrstva za obrambo oziroma Slovenske vojske. Samo po tej cesti par kilometrov naprej je nastanjena enota specialnega delovanja in tako kot v vseh ostalih vojašnicah tudi tu ni dovoljeno fotografiranje in pa snemanje. Tako da bomo vedli. Ja. V bunkerju boste uporabili maske za čez usta, dokler smo pa zunaj, ne bo pač potrebno. Ogled bomo malo spremenili, kakor je navada. Vse bom povedala zunaj, potem si bomo pa sprehodili čez. Odhajamo iz bunkerja v Škrilju. Gremo naprej proti Kočevju. Šeškov dom v Kočevju, gremo na ogled razstave. Lepo pozdravljeni, prvi letnik, drugi, tretji? Tretji. Tretji letnik, dobro. Lepo pozdravljeni, moje imeno tudi. Se nahajamo v bivšem Sokolskem domu, Kočevje, zgrajen leta 1938. Bilo izbrano za kraj zasedanja iz več razlogov. Prvič je bilo to središče osvojenega ozemlja po kapitulaciji Italije septembra 1943. Bilo je po mnenju vodstva Osvobodilne fronte dosti manj izpostavljene bombnim napadom. Imelo je pa v bistvu pa še en simbolni pomen, namreč tukaj v Kočevju je bilo središče nemškega jezikovnega obtoka več kot 600 let. In simbolno so ga izbrali ravno iz tega razloga, da se bodo tukaj postavili temelj slovenske državnosti. V enem prostoru, kjer je predstavljen en del zgodovine kočevskih Nemcev, jaz sem leta 1993 naredil eno razstavo v Muzeju novejše zgodovine. En del tiste razstave je potem nekaj časa gostoval tukaj v muzeju, potem pa pred nekaj leti smo nekako to naredili potem enostavno postavitev. O kočevskih Nemcih in kaj sploh Nemci v Sloveniji in pa Jugoslaviji. Kot veste, je bila nemška manjšina v Jugoslaviji najštevičnejša manjšina, se približno pol milijona prebivalcev obštetih leta 1921-1931, kot se bila uradna popisa v kraljevini SHS in pa v kraljevini Jugoslaviji. Zdaj pa,
koliko pa jih je sploh živelo v Sloveniji, od kje so prišli. Imamo 4 naselitvena območja, verjetno ste slišali, da je največje število Nemcev živelo v Vojvodini, torej Banat, Bačka, Baranja, torej bo skoraj 2/3. Potem Hrvaška za Slavonijo, industrijska središča v Bosni in Hercegovini, približno 8% od teh polmilijonskega naroda pa jih je živelo v Sloveniji. V Sloveniji pa tudi različno, ne? Torej imamo spodno Štajersko, Maribor, Celje, Ptuj, kot mesta, kjer je bila nemška manjšina najštevilčnejša, potem nekaj soriških Nemcev, ki pa so že izgubili svojo narodno zavest, imamo seveda tudi štajerske trge, ampak kot zadnji poljedelski naseljenci v naših krajih so bili pa kočevski Nemci, ki so sem prišli oziroma jih sem naselili lastniki tega območja Ortenburžani 1530 do 1560. Vasi sem vam povedal, več kot 100 vasi ne obstaja več. 123 cerkva je tukaj bilo, 95 si je zravnanih za zemljo ali pa boste videli samo v ruševine, ki jih prerašča gost. Namreč optirali so, prišli so v urad, se podpisali izjavo, da se želijo preseliti in potem je prišel na železniško postajo tukaj v Kočevje vlak nemškega vselitvenega urada, če imam tukaj sliko, aha, pogledajte, tole je prišel vlak, prišli so noter družine, so jih popisali, rasno, politično, zdravstveno, stopil si kot državljan kraljevine Italije, namreč ta del Slovenije je bil že priključen kraljevini Italiji, izstopil si pa ven iz vlaka kot nemški državljan in si dobil takle dokument, ne, da si postal nemški državljan. In tukaj so te popisali, recimo v Berlinu se najdejo te fotografije družine Glibe v vlaku noter, kjer so jih popisali, zdravstveno pregledali, fluorografirali in tako naprej. Narejen je bil načrt, kam pa jih bodo preselili. Preselilo se jih 11.500 in njihovo mesto so določili območje ob Savi in Sotli, torej južni del bodočega nemškega rajha, kjer bi, kot je bilo zapisano, za plugom in mečem varovali to jugovzhodno mejo nemškega rajha. Dansko gibanje se je v teh praznih hišah, ki so jih kočevske Nemci zapustili, uredilo eno super plac zlasti v Kočevskem rogu in tukaj se je naselilo vojaško in politično vodstvo v Kočevskem rogu. In je omogočalo osvobojeno ozemlje, ki je nastalo tam spomladi 42. leta, ki je segalo od Hrvaške meje, pa do Iga, skoraj pri Ljubljani. In seveda so Italijani se odločili, mi bomo to z ofenzivo uničili in ne samo, torej, ni bilo samo v Sloveniji, to je osvobojeno ozemlje, ampak tudi na Hrvaškem. In so pripravili to veliko ofenzivo, ki so s temle, z dokumentom Cirkolare 3C, bil ukaz, da je treba vse prazne vasi in hiše uničiti, požgati. Drugačnimi govorečimi narode, vendar nikoli kot narod, bom rekel, da bi imeli svojo lastno državo, ki smo jo dobili šele v drugi polovici 20. stoletja. Dobro, evo, zdaj bomo pa mečkem več o teh prikritih grobiščih po vojnih pobojih. Dve lokacije si bomo ogledali. Ta je najbolj znana, namreč 8. julija 1990 je bila na tej jasi tukaj gor tale množica ljudi zbrana, približno 30.000 ljudi se je zbralo, kjer je bil simbolni pokop. Namreč, kot veste, ta prikrita grobišča in povojni poboj, ta tema ni razen v strokovnih krogih, ni obstajala. Za grobišča se ni vedel, sploh ne za žrtve v njih. Bilo je pač nekaj, kar je živelo samo med ljudmi, ki so recimo bili, ki niso vedeli, kam so njihovi sorodniki šli. Ni več, ne predvidevamo, da je slovensko grobišče. Ker smo z vašimi kolegi šli presejati zemljo v eno grobišče zgore in smo odkrili samo slovenske ostanke, tukaj smo šli pa potem za absolventi,
dve tedne kasneje, pa smo najdeli vse drugo, samo ne tisto, kar je slovenskega. Ne? Gumbe NDH, ustaške z ujem, pravoslavni križec, nemški dinar kovan, leta 43, ki ga je Nedičeva Srbija dala kovat na Mađarsko, potem carsko odlikovanje svetega Jurija iz 1917. leta in pa ruske kopejke, torej predvidevamo vojak ruskega začitnega korpusa in tako naprej. Samo slovenskih predmetov v okolici grobišča nismo našli nič. Čez eno uro, ko si bomo ogledali na Cesnovo Gorico, ko je treba vse to skalovje dvigniti, ne, in ga spraviti stran, da prideš potem do žrtva. Kot rečeno, od teh 75 brezen, ki jih imamo evidentiranih, da so uporabljene kot grobišča. Vedeli nismo nič, ker nismo videli žrtev, ne? In niti nismo vedeli, oziroma Ljudski grad se je govoril o dveh jaških, pa se je ugotovilo, da je samo v enem do dve tretjini uporabljen kot žrtve. Pa nismo vedeli za horizontalen jašek, kjer smo nepričakovali naletele žrtve. Torej, neko je, kar se med ljudmi uveljavi, ne? Ni pa to seveda, bom rekel, z naše metode, dojemljivo. Mi moramo šele, če ni pisnih virov, pa z terenskimi raziskavami ugotavljati, kar je pač mogoče in v času, kakor je na voljo. Ena jama, reče se ji, oziroma ne jama, lokacija, Strelac, kraj Strelac v Dolenjskem, Jelenca, grobišče evidentiramo in nekaj tednov po tistem, ko ga evidentiramo, jazbec iz jame iznese, žival, torej iznese človeško kost. Kriminalistična preiskava steče, preiskovalni sodnik odredi ekshumacijo, da bo ekshumacija, ampak prej naredijo kriminalisti raziskavo in dejansko ugotovijo, ja, v vasi je zginilo 9 vaščanov in vsi vaščani bi dali roko v ogen, da je to grobišče njihovih vaščanov. Kriminalisti ugotovijo, da je zginilo ne 9, ampak 7 ljudi, ekshumacija, prva je to bila, leta 2002, in na mesto 7 ljudi v tisti jami najdejo 2 osebi. Takrat, če ni bilo pri nas raziskave z DNA. In vaščani dajo slike sorodnikov, slike, fotografije. Ne? In naša sodna medicina na podlagi lobanje, ki jo najdejo, in slike, dajo uraden dokument, to sem še v knjigi objavil ta dokument, ja, ta lobanja pripada temu pa temu fantu. Policija da pa v Španijo raziskati po DNK metodi, na kar ugotovitev se ne ujema. Torej od 7 ali pa 9 ljudi, za katere bi vaščani dali roko ogen, da so v lokaciji noter, se je izkopalo 2 neidentificirani osebi. Ne. In še zadnji, recimo, primer, ker smo rekel, da se izkopavajo tam, kjer domnevamo, da so prebivalci Slovenije ali Slovenci ali pa prebivalci, torej v tem primeru smo se odločili za Košnico, kjer smo predvidevali ali pa so res ustne izjave bile očividcev, da so tam pokopani meščani nemške narodnosti iz Celja. In leta 2016, ko je bilo to možno ponovno po dolgem času izkopavati, smo se tega lotili in na mesto civilistov našli 307 vojakov NDH, torej z gumbi NDH, U, gor, torej na mesto Slovencev, ali pa bomo rekel prebivalcev Slovenije, ne, najdemo ponovno Hrvate. Kar. Zapuščena Kočevarska vas, Trnovec. Le, ne, je tale cirkev Matere Božje v tem Trnovcu, kot rečeno, ena od 100 vasi, od katere pravzaprav ni ostalo nič.
in so v naslednjem letu, v 43. letu, začeli graditi v kočevskem rodu sistem respirativnih bolnišnic, torej, za katere se je zelo skoraj ne vedelo, kjer so imele poseben protokol, kako konspirirati dostope, kako življenje v njih, kako organizirati prehrano. Veste, če živi v eni bolnišnici 40 bolnikov, ranjencev, plus še 20 osebja, a ne, je to treba vse prehraniti. Recimo na mesec, samo ko sem pač pisal knjižico o bazi 20 po bolnišnici Elendol pa Zgornji Hrastnik, sem po dokumentih videl, da so samo limone v vojnem času, veste, kako je težko dobiti južno sadje, ne, so v teh bolnišnicah na mesec transportirali 200 kg limon. Ne. Kako so jih dobili, kje so jih dobili, ta partizanska identitura. Koliko krompirja, koliko vsega teh stvari je bilo treba skrivaj prinesti, da se ni smel videti. Namreč, tudi zaradi psov vojaških, policijskih, a ne, je bil dostop takšen, da so mogli zamaskirati vsako sled. Zdaj so gospodje, ki so bili v domobranskih uniformah in potem, ko so se rešili. Najbolj znani torej te trije, Dejak, Kozina in pa Zajec. In pričevanje Kozine, ki je prišel po demokratičnih spremembah v Slovenijo. No, te trije so se rešili, kasneje vemo tudi za druge. No, tole smo z študenti šli leta 2004 kopat v bližino tega brezna, vam bom pokazal, kjer sem pač z detektorjem videl, da je nekaj predmetov pod zemljo. In smo presejali vso kotanjo. In približno 60 kg materiala smo najdeli. Vidite tale material, rožni venci, stopljeni, križci, domobranske kokarde. In smo pol to tudi na razstavi, ki sem jo leta 2005 naredil, prikrito in očem zakrito te predmete objavili. Če boste zdaj tole sliko videli, ne, pa zdaj, ko bomo čez dve minuti videli, kakšna je zdaj tista lokacija, namreč kako globoko je bilo treba iznesti, torej v bistvu en velik bagar, dvignu majhen bagar, ga spustil dol do globino, kjer je nabiral, torej lomu skale in ga, potem so ga nazadnje zazajilo tist bagarček ven dvignili. Potem so jih zvezali povec skupaj, pripeljali v bližino grobišča. Tam so jih razvezali, da so se popolnoma slekali oziroma bili v spodnjih hlačah. Ob tem seveda, da v Bosni, ker se zanim ne govorimo samo o primarnih grobiščih, ampak o sekundarnih oziroma... A dobra klobasa. Nisem še probala, aha, ampak po mojem, da je, zgleda dobro. Dobro, dobro. Dobro, dobro. Bo, bo. ...ki je največji pragost v Sloveniji, eden od 16-ih v tem delu Slovenije. Gremo na bazo 20. To je torej sem prišlo politično vodstvo, so kmetom v dolini prepovedali dostop na rok. Zagrozili so smrti vsakemu, ki bi ga tukaj našli brez dovoljenja. Dovoljenja za gibanje po rogu pa ni dobil niti kmet, ki je imel svojo hosto tukaj gor, kar je seveda pomenilo, da drva za zimo je moral dobiti, ki je drugje, v rogu pač ne več. Potem naslednja taka stvar, za katero so morali tukaj skrbeti, je voda. Smo na Krasu, vodni izviri so redki, zato pomembni, zato vrisani v zemljevide, zato partizani vode iz teh izvirov niso pil, ker si je niso upali pil. Bali so, da so jo zastrupili Italijani, med ofenzivo polet leta 42, ko so tudi požgali vse kočevarske hiše, od takrat naprej je rok v ruševinah. In tukaj le je pač bila prva kuhna na bazi 20, in ko je dimnik prišel po streho, ven je bila cel speljana v sredino tistih, ki je skala razpokajena ravno,
In potem so bile te skale z vrha več kot pol metra na debelo zametane smrekovimi vejami in mahom. Da se je pod tem pokrovom dim valil in se je pohladil in je izginil prej, prednji je prišel nad drevesne krošne. Baza 20 je leta 44 imela tudi svoj pevski zbor, vodil ga je Franjo Lubej, nastopil je pač tukaj le. Tak način so tukaj pač živeli v bistvu skozi ves čas vojne, torej leto in tri četrt, preselili so se v decembru leta 44 v Črnomelj in okolico. V tej baraki razstava o partizanskih bolnicah in delavnicah v Kočevskem rogu pa še o nekaterih posebnostih, ki so tudi v evropskem merilu posebnost druge svetovne vojne. Segajo pa predvsem na področje kulture, tukaj spodaj v baraki pod nami so imeli prirejen agregat, avtomobilski motor, vsem potrebnim, zato da so pridobivali lesni plin, destilirali so oglje, dobili zmes plinov, ki so jih uvedli skozi vodni hladilnik, zato se pohjetno kot, da so oglje kuhali, ne? In to tekočino uvedli v avtomobilski motor Fiat Balila, letnik 1928 in pač, ko so motor zagnali, so imeli elektriko tukaj. Ne? Vsa ta aparatura je bila restaurirana ob 70-letnici, tudi nekaj časa, nekaj let razstavljena spodaj na razstavišču. Žal je trenutno v depoju v Novem mestu. Pač v začetku vojne Rusija ni imela. Sem se itak pa isti Peter in Kostiljano Drgnovo da zame. Isto je bilo. Zelo verjetno iz bolnice Jelenbreg, od časov, v katerem se mi pogovarjamo, ni bilo tega spodnjega dela, torej te podpore. In je vse skupaj funkcioniralo kot dvižni most, tukaj je bilo privezano na štrik, ki se ga niti sluti zdaj v tale temi, ne tukaj le. In so pred vsakega posebej to lojtro spustili in za vsakim posebej takoj pač tudi dvigali. Spodaj pod lojtro so imeli napeto odejo, če je karkoli komu padlo, ko je lezel tukaj čez, da ni padlo na tla v sneg, ampak je ostalo na deki in so tam zadej potem pobrali, če je bilo treba, ali pa sneg so samo stresnili. Ko je človek padel, ker se je zgodilo tudi to, to je bil pa velik greh in takrat so pa lojtro podprli tukaj na poti, vzeli reto, tam zadej zajeli sneg in ga nasejali na to pohojeno površino in tole maskirali tudi nekaj ur, odvisno od tega seveda, koliko je pač bilo pohojenega in kakšen je bil sneg. Vem, da tvegam, ampak nič hudega, če boste rekli, da sem populističen, ti kvadratni metri tukaj, pa ta del poti so bili med vojno, po mojem mnenju, zagotovo najbolj varovan del ozemlja v Sloveniji. Samo enkrat je bil vroče, med nemško ženskega konca oktobra leta 43, so šla tukaj kolona 150 nemških vojakov. V koloni en za drugim so šli iskati lokacijo, kjer imajo partizani svoje vodstvo. Vedeli so, da je nekje v rogu, niso vedeli kje, in niti približnosti niso mislili, da je tako blizu. Jaz bi spomnil na mojo pripoved, ko sem razlagal, zakaj tukaj.
ta kolona najbolj lepo dokazuje, kako so bili pri izbiri uspešni, ker ko so se razvrstili strelce in začeli česa, baze 20 niso mogli več najti, ker so imeli za hrbtom. Tako da tole je bila res zelo zvito izbrana lokacija. Kaj ne, rečem za konc, ne, da sem zelo vesel, da sem se zelo na vzhodu. Čudovit jesenski gost. Povratek iz baze 20 nazaj v Ljubljano. On je sicer rekel, da je bil Ivan Maček, pa ti je gospodar Kočevja, ampak dan smo videli, kdo je. Ne? Tako, ne? To je jasno. Ne? Vem hvala za disciplino in potrpežljivost. Če je dvodnevna ekskurzija, seveda k temu pride še večer, to si lahko predstavljate, kako je. Ne? Upajmo, da bo tudi to.